Po razprodanem koncertu v ljubljanskih Stožicah vokalna senzacija Perpetuum Jazzile prihaja v magičen ambient tržaškega teatra Rossetti. Slovenska vokalna skupina, priznana po celem svetu z več kot 35 milijoni ogledov njihovih videoposnetkov na YouTubeu, se je uveljavila kot ena najpomembnejših tovrstnih zborovskih zasedb v Evropi. Ponedeljek, 3. februar ob 21. Perpetuum Jazzile. Teatro Rossetti v Trstu. Brezplačne vstopnice v dnevnem programu Radia Capris.